Lepo pozdravljeni. Mesec februar je minil, z marcem pa je tu že 21. oddaja Aktualno na GFML. Takoj po zasluženih zimskih počitnicah nas je čakal dolg, naporen, pa vendar prijeten dan. Pripravili smo delavnice za osnovnošolce. Ponedeljek, 25. februarja, so na naši gimnaziji potekale delavnice z naslovom Znanje za mlade za osnovnošolce iz Prekmurja in Prlekije. V novinarski delavnici smo učence razdelili v skupine ter se z njimi odpravili po različnih delavnicah in jim predstavili delo novinarja. Učenci so si zapisali, kaj počnejo v delavnicah, povprašali dijake, profesorje in udeležence o tem, kako se jim je zdel današnji dan in kaj sploh počnejo. Nato so z malce naše pomoči napisali vezne tekste in jih prebrali. Pa prisluhnimo, kako uspešni so bili mladi novinarji pri svojem delu. Da je matematična delavnica zakon, smo se članice novinarske delavnice prepričala takoj v vstopu v učilnico. Čarobna matematika, se ukvarjamo predvsem z papirjem oziroma z jovo elementi, torej izdelujemo bolj kak ne ostale poliedre oziroma like. Vse punce so bile najbolj navdušene nad papirnatimi origami, ki zahtevajo veliko časa, potrpežljivosti in natančnosti. Pogled na vse te kemijske pripomočke in obilno navdušenje na obrazih dijakov in osnovnošolcev nas je popolnoma pritegnilo. Z različnimi poskusi so ugotavljali vrednost sladkorja v določenih živilih. Najprej si izberemo kakšno pijačo ali kakšno sadje in potem damo v takšno stvar, ki nam pove, koliko je sladkorja v tej pijači ali sadju. Ob vstopu v učilnico so nas počakali 4 skupine učencev in dijakov, ki so izvajali prvo vajo s pomočjo prve tehnike razmišljanja PNZ. To pomeni pozitivno, negativno in zanimivo. Kaj bi bilo, če bi morali imeti uniformo? Tehnika upoštevanja stališča drugih in posledice sprejemanja odločitva. Obiskali smo francosko delavnico, pri kateri so se igrali bingo in se naučili predstaviti po francosko. Trenutno se igramo igrico bingo, kjer dijaki govorijo po francosko določene besede, učenci pa pokrivajo na karticah te ilustracije in potem ponavljajo za dijakom, kako se to pove po francosko. Naslednja je bila plesna delavnica, pri kateri so učenci plesali breakdance in sestavili koreografijo za hip-hop. Učila sta jih Aleš Ivanuša in Simona iz plesne skupine Zeko. Nato smo prišli v likovno delavnico, pri kateri so učenci portrirali znane osebnosti. In sicer se ukvarjajo z modernim slikarstvom, z pop artom, v bistvu se jim je predstavilo Andyja Warhola kot umetnika in njegov način dela, tako da so dobili eno predlogo neke znane osebnosti, že sprintano na papir in na to slikajo gor, tako da bi dobili portret v stilu Andyja Warhola. Na fotografijo črno-belo, ki smo jo dobili oziroma sprintano, delamo z kontrastnimi pa komplementarnimi barvami in pač slikamo, kada takšni pop portreti bi prišli. Pri nemški delavnici z naslovom Deutsch macht Spaß je dogajanje zelo pestro, saj se igrajo različne igre, seveda v nemškem jeziku, naprimer spomin in različni kvizi. Ima pa tudi možnost govoriti z naravno govorko. V nemško delavnico se je vključilo veliko učencem, saj je nemščina zelo zanimiva in to nam je potrdila tudi njihova profesorica. Zato, ker je to najboljši tuji jezik, ki si ga dijaki lahko izberajo, ker je zanimiv, ker jim tudi v prihodnosti lahko zelo pomaga, predvsem pri iskanju zaposlitve, v tujini mogoče, v Avstriji, se pravi Avstrijo imamo v bližini, vedno prav pride, če vemo tuji jezik, se pravi Deutsch macht Spaß. Pri naslednji delavnici so debatirali o različnih stvareh, saj se je delavnica imenovala Debata. V tej delavnici poteka debatiranje po skupinah in od učencev smo izvedeli veliko zanimivega. Cilj te delavnice je, da bodoči mladi debaterji, da pač mlade debaterje privabimo k debati, da se udeležujejo pač teh naših delavnic še naprej in da izpopolnjujejo svoje veščine v debati. Delavnici med poezijo, glasbo in gledališčem izdelujejo različne kolaže iz revij in časopisev. Pač izvedemo si eno temo in na to pač izrezujemo in pišemo nekaj, kar nam pride na pamet. V tej delavnici se učenci naučijo veliko o slovenščini in literaturi. Pri delavnici so zelo uživali in se zabavali. Ko smo prišli v učilnico robotike, smo videli veliko učencev, ki so testirali, izdelovali in ustvarjali robote.
Najprej smo povprašali profesorja informatike, ki nam je povedal nekaj več o robotiki. Pri robotiki sestavljamo najprej ene robotke, se pravi, so take robotki, s katerimi dijaki lahko pozneje tudi tekmujejo, vozijo eno kratko manjšo dirko in pa povežemo jih tudi preko računalnika, da se lahko potem nadaljavo oni vozijo. Nazadnje smo si ogledali tudi vožnjo programiranega robota po določeni progi. Delavnica se mi je zdela zelo zanimiva in poučna, saj sem dobil veliko več znanja iz robotike. Na delavnici How to be British so spoznavali življenje v Veliki Britaniji, njihovo kulturo, kraljevo družino in predvsem tudi način govorjenja, torej so govorili britansko angleščino. Takoj, ko smo vstopili, so učenci izžarevali zanimanje, učitelji pa so naredili uro še posebej zanimivo. Delavnica se mi zdi zelo v redu, saj nam govori o življenju Angležev. Delavnici, ki se imenuje izolacija DNK, učenci delajo poizkuse biologiji. Pri poizkusih pomaga profesorica biologije. Torej, izoliramo molekulo DNK iz različnih rastlinskih živil, delamo na banane, jabolko, kivijo, paprike, paradižniko in potem se na koncu te izolacije izločijo molekule DNK v obliki takih belih nitk, ki jih lahko navijajo ali na zobotrebec ali pa direktno kar v epruveti takole pogledajo. Kot je povedala profesorica, se učenci in dijaki s to snovjo srečujejo prvič. Učenka Valentina je še povedala, je zanimivo. Učencem in dijakom pa ne manjka dobre volje, zato je delo pestro in sproščeno. Naša skupina je obiskala matematično delavnico Čarobna števila. Med našim prihodom so si ogledali film, kjer so vse to podrobno spoznali. Zdaj si ogledujemo trenutno video, ki prikazuje zlato razmerje med deli telesa človeka. Upamo, da je našim obiskovalcem tema všeč. Odpravili smo se med učence, ki so bili v delavnici fizika skozi eksperimente. Učenci so najprej delali na računalniki. Delamo z računalniškimi simulacijami, kot uvod v eksperimentalni del pri elektriki. In torej dijaki spoznajo osnove električnih vezij najprej na platformi, se pravi za računalnikom, preden jih spustimo potem k rednemu eksperimentu. In zdaj dijakom kažemo torej to drugo plat fizikalnih eksperimentov, ko je možno narediti eksperiment tudi s samo simulacijo, ker ne more praktično nič narobe. In ko delamo z elektriko, lahko gre kaj narobe, ali ko se staviš veze, če gre kaj narobe, zna biti nevarno, to pa ni nobene nevarnosti, če kaj zafušaš po domače, se kaj nič ne zgodi ali takšnega. Na gledališki delavnici smo najprej naredili intervju s profesorico. Pri gledališki delavnici so se dijaki odločili za dramatizacijo in sicer razdelili so se po skupinah ter so si izbrali besedila. Aktualizacijo Prešernovega Povodnega moža, potem imajo Linharta, Sneguljčica in 7 palčkov, potem Ioneska in tako naprej. Učenci so se najprej razdelili v 4 skupine in si izbrali besedilo. Potem so si razdelili vloge različnih pravljic in zgodb. Pa dosta špilamo, pa to vloge dobimo, pa te špilamo. Zdaj smo bili generalko imeli, pa zdaj smo šli nastopati. Kaja in Mojca sta nam tudi povedali, da ste se zelo zabavali in jima je bilo zelo lepo. V pevski delavnici so se naučili 3 pesmi. Eno so nam tudi na koncu zapeli. Učenci so se v vseh delavnicah zelo zabavali in zelo jim je bilo všeč. Po končanih delavnicah smo si skupaj ogledali muzikal Deček iz džungle,
v odlični izvedbi dijakov druge gimnazije Maribor. Je pa to nova izkušnja nastopati v dvorani pred 1500 gledalci in je čist drug nastop v gledališču, tako da glede na to, da je novo, to smo zelo zadovoljni, tudi publika v redu in zelo dobro se počutim v Ljutomeru. Sigurno ena nova izkušnja, ne pred tolikimi ljudmi, eni so že bili tukaj lani, jaz sem tukaj prvič letos. Je zelo zanimivo, pač dober občutek, da te naenkrat gleda toliko ljudi, no. Po mjuziklu so se učenci odpravili vsak na svojo stran in na obrazih smo lahko videli zadovoljne nasmeške, kar nam je dalo vedeti, da smo dijaki in profesorji svoje delo več kot odlično opravili. Ja, to je kar tehnično to zahtevno, ker je treba vse pri nas odmontirati, marsikaj, tu sicer je že kar nekaj opreme od drugot, ampak je pa to na novo treba postaviti. En dan rabite, da to postavite. Tako da tehnično zahtevno, ja, precej. Musical, ki je nastal pod taktirko režiserke Mojce Cvikl, je bil zvečer še enkrat izveden za vse dijake GFML, starše in ostale obiskovalce. Ker ima noč svojo moč, so svetlobni učinki, pisani kostumi in odlični glasovi nastopajočih prišli še bolj do izraza, obiskovalci pa so polni vtisov in navdušenja zapustili športno dvorano Šic. Nastopajoči so nam zaupali, da že pripravljajo nov musical. V bistvu se pripravlja musical Romeo in Julija. A ja, ne smem povedati? Ne. Se pripravlja. Kulturni praznik, pust, maturantski ples, debata, dogodkov v preteklem mesecu res ni zmanjkalo. Najlepši spomini ostanejo zavedno. Lepo je, da jih ohranimo v knjigi svojega življenja in prav mednje se bosta zagotovo vpisala 22. in 23. februar. Svečana večerja, na kateri so letošnji maturanti z maturantskim plesom proslavili zaključek enega in začetek novega obdobja. Vsi lepo oblečeni v elegantna oblačila so se zavrteli ob ritmih prijetne glasbe. Korak jim je lepo stekel, za kar je poskrbela plesna šola Pingi, ki je maturante naučila vse plese, ki so jih zaplesali. Neutrudno so preživljali večer v družbi svojih najdražjih, se veselili, peli, plesali, uživali v dobri pijači in jedači, za še boljšo veselo vzdušje na maturantski zabavi, ki se je zavlekla vse do poznih jutranjih ur, pa je poskrbela glasbena skupina Viktorije. V ponedeljek pa so dijaki na hodnikih gimnazije poskrbeli za zabavo in tako kot že leta poprej zaplesali četvorko. Prejšnji mesec smo imeli na gimnaziji otvoritev dijaške sobe, ki je namenjena dijakom za druženje, učenje in tudi zabavo ter sprostitev. Otvoritve so se udeležili ravnatelj ter vsi predstavniki razredov na čelu s predsednico dijaške skupnosti Barbaro Šiško. Po presenečenju, ki so ga pripravili pomurski dečki, je Barbara skupaj z ravnateljem prerezala trak in s tem otvorila vhod v dijaško sobo. Stene našega novega prostora so olepšali dijaki drugih letnikov pri predmetu likovno ustvarjanje pod vodstvom mentorice Tanje Trajbarič-Lopert. Tako lahko vsak dijak GFML v dijaški sobi najde miren kotiček za učenje, lahko pa se tudi sprostimo ob gledanju televizije, nepogrešljivi pa bodo tudi računalniki z dostopom do spleta, ki bodo nam dijakom vedno na voljo. Tudi na GFML je bil pustni torek pisano obarvan. Po šoli so se sprehajale najrazličnejše maske in tako obujale otroke v nas. Na hodnikih je bilo tako moč videti kavbojce, miške, dojenčke, pošasti in mnoge druge maske, saj je bila omejitev le lastna domišljija. Vsak razred posebej je obiskal tudi prav poseben gost, in sicer Franc Miklušič, saj ob 50-letnici, ki jo letos praznuje naša gimnazija, pač ni smel manjkati med nami. Seveda pa niso manjkali niti slastni krofi, brez katerih si pusta sploh ne predstavljamo. Tudi letošnji kulturni praznik ni minil, ne da bi ga na gimnaziji posebej in svečano obeležili. Tokrat smo se dijaki odločili, da bo slavnostna prireditev potekala pod naslovom Izzivati čas. In tako smo v metaforiko in poezijo časa ujeli utrinke iz preteklosti in sedanjosti, povezali velika imena slovenske kulture ter jezika, kot sta Franc Miklušič in France Prešeren, ter spletli mozaik iz književnih, jezikovnih ter narodno-zgodovinskih posebnosti. Slavnostna govorka je bila Jasna Branka Staman, knjižničarka in pravljičarka, ki nas je magično popeljala v svet pravljic.
Tovrstne prireditve ob 8. februarju so na šoli že tradicionalne, z njimi pa dijaki razvijamo čut do slovenske preteklosti, gojimo narodno zavest in krepimo odgovornost do jezika ter literature. Na vse zadnje pa lahko na zanimiv in zabaven način počnemo to, kar nas veseli, ustvarjamo. Tako smo priložnostno odprli tudi likovno razstavo in izdali literarno glasilo. Proslava, v kateri so mojstrsko sodelovali dijaki vseh letnikov, je potekala v Kulturnem domu Ljutomer 6. in 7. februarja. S recitalom smo nastopili tudi na osrednjih občinskih proslavah v Radencih, Ljutomeru in na Razkrižju. Na sam kulturni dan pa smo si nekateri ogledali še slovit muzikal Elizabet na Dunaju. V okviru projekta Nova generacija raziskovalcev v življenju nas je prejšnji teden obiskal dr. Simon Horvat, profesor genetike. Predaval nam je o genetiki in debelosti. Skozi predavanje nam je razložil, da je debelost lahko razvada ali pa gen. Velik vpliv na debelost pa ima tudi okolje, v katerem oseba živi. Podatek, da je Slovenija na 46. mestu na seznamu 200 držav, kjer je preveč debelih ljudi, je šokantno. Z njim smo na koncu naredili še kratki intervju, kjer nam je povedal, kaj je najpogostejši vzrok za debelost. Najpogostejši vzrok za debelost, to je težko odgovoriti, tako na splošno gledano, kot sem poskušal v predavanju opredeliti, je seveda v ozadju delovanje velikega števila genov, ki ima vsak majhen učinek, in pa seveda na drugi strani velik vpliv okolja, ki je sploh v zadnjem času seveda tako imenovano debelostno okolje, se pravi premalo gibanja, visokokalorična hrana, veliko hrane. In kot sem povedal, nekako evolucijsko so bili odbirani geni, ki so bolj, da tako rečemo, varčni, to se pravi, ki poskušajo vsako zaužitev, ki jo vlijo, čim bolj učinkovito shraniti kot skladiščeno energijo za časa pomanjkanja hrane, ki je pa v današnjem času seveda ni več. In prav ta višek in ta, bi rekel, genetska dediščina teh varčnih genov počasi seveda v tem debelostnem modernem okolju, bi rekel, najverjetneje vpliva na ta velik porast debelosti, ki ga vidimo v razvitem, pa zdaj že tudi v nerazvitem svetu. In še nasvet za vse, ki jih genetika zanima. Ne grejo študirati genetiko, programi so zdaj pri nas že precej boljši kot takrat, ko sem jaz študiral. Jaz sem ravno zato šel v Ameriko, ker ni bilo podiplomskega programa genetike. Pri nas zdaj se pa lahko izobrazijo tudi že pri nas. Genetika je gotovo ena veja biologije, ki bo propulzivna v naslednjih desetletjih, tako kot je bila recimo kemija v prejšnjem stoletju. Mislim, da je zdaj čas biologije in predvsem genetike, genomike. Tako da jaz jim lahko ta področje samo priporočam, ker je izredno zanimivo in končno imamo zdaj tudi tehnične orodje, da se lahko tega lotevamo in študiramo na drugačen način, kot je to počel Mendel na svojem vrtu s svojim grahom. Dr. Horvat je samo predavanje zelo popestril in dijaki smo zapustili dvorano z veliko novega znanja. V turški Antaliji se je zaključilo najpomembnejše in najprestižnejše mednarodno srednješolsko debatno tekmovanje, svetovno srednješolsko debatno prvenstvo, na katerem je sodelovalo 50 držav. Slovenijo je zastopala ekipa 5 debaterjev. Živa Antolin in Zoran Fijavž iz debatnega kluba Gimnazije Franca Miklošiča Ljutomer, Denis Horvat in Jure Hederich iz debatnega kluba 2. gimnazije Maribor in Samo Planinc iz debatnega kluba Škofijske gimnazije Ljubljana. Spremljali sta jih direktorica za in proti Zavoda za kulturo dialoga Bojana Skrt kot mentorica in Lijana Mihulič, mentorica Ljutomerskega debatnega kluba kot sodnica. Slovenski debaterji so se po 8 debatnih krogih s 6 zmagami uvrstili v osmino finala, kar je izjemen rezultat, saj je kvaliteta tekmovanja izjemno visoka. Slovenska ekipa se je v osmini finala srečala z eno najboljših ekip na svetu, Singapurjem, in izgubila ter pristala na 15. mestu. Zmagala je Avstralija. Ljutomerska debaterja pa sta dosegla še dodatno odlično uvrstitev. V kategoriji angleščina kot tuji jezik je Živa Antolin 6. najboljša govorka na svetu, Zoran Fijavž pa 19.
Dijaki in profesorji smo za naše bodoče dijake pripravili informativni dan. Tako so gimnazijo lahko spoznali iz prve roke. V mesecu februarju so na šoli potekali informativni dnevi z namenom, da bi osnovnošolcem 9. razreda čim bolj olajšali odločitev za vpis v srednjo šolo in jim pomagali, da si ustvarijo predstavo o tem, kje, s kom in kako bodo na naši šoli preživljali svoja dijaška leta. Dijaki smo našim bodočim fazanom pripravili pester kulturni program, jih virtualno popeljali po prostorih šole, pri tem pa nam je pomagal čisto poseben gimnazijec, naš šolski duh Oskar. S posnetki smo jim nakratko predstavili različne dejavnosti na šoli, kot so terensko delo, poskusi v laboratorijih, ekskurzije, obšolske dejavnosti in izpeljane dobrodelne akcije. Program smo popestrili z nastopom našega šolskega benda Akustikart in pevskega zbora, z gimnastično točko in plesom, nastopili pa sta tudi naši naravni govorki angleščine in nemščine. Za besedo smo prosili še našega ravnatelja, ki je razložil, zakaj se vpisati ravno na našo gimnazijo, kje on vidi prednosti. Naša svetovalna delavka pa je devetošolce seznanila s pomembnejšimi datumi v zvezi s vpisom, statusi in z učno pomočjo. Tu pa se informativni dan ni končal. Po izpeljanem programu so profesorji bodoče dijake popeljali po šoli v različne delavnice, ki so jih pripravili dijaki skupaj s svojimi profesorji. Upamo, da nam je devetošolce uspelo prepričati, da smo mi prava izbira. Če pa že ne, pa jih bodo zagotovo prepričali drugi. Na GFML mi je všeč, da se profesorji za dijake zelo zavzamejo, nam učinkovito razložijo snov, ter so predvsem do nas prvih letnikov zelo razumevajoči. Na GFML so mi najbolj všeč kulturni maraton in projekti dnevi povezani z jeziki in eksperimenti. Na gimnaziji Franca Mikšiča mi je najbolj všeč odnos med profesorji in dijaki in pa ekskurzije. Meni je na GFML najbolj všeč novo dvigalo, ker mi olajša bivanje na šole in pomaga, da je pouk bolj zabaven in bolj dinamičen. Meni pa so zelo všeč testi in spraševanja. Na GFML so mi všeč obšolske dejavnosti, debata, ekskurzije, pevski zbor in še druge. Na naši gimnaziji mi je najbolj všeč to, da imamo veliko dobrodelnih prireditev, na katerih lahko sodelujemo vsi z različnimi dejavnostmi. Na GFML so mi najbolj všeč kulturna zabava v Oxygenu. Na GFML mi je predvsem všeč cela modernizacija šole in naprednost šole in pa predvsem to, da se vsak učenec, vsak dijak počuti kot doma. Meni se pa najbolje vidi topla molica pa lepe dekline. Učencem priporočam vpis na gimnazijo zaradi tega, ker se jim odpirajo široke možnosti za zahtevnejše poklice kasneje. Na gimnaziji Ljutomer se vsi zaposleni trudimo, da dajemo dijakom najboljše. Zagotavljamo jim pester, kvaliteten pouk, širok nabor obšolskih dejavnosti, ki vodijo do vrhunskih rezultatov. Trudimo se in smo dijakom na voljo tudi zunaj tistih strogih okvirov učnih ur, razvijamo njihove talente in skrbimo za to, da se dijaki pri nas počutijo dobro in da so zadovoljni. V vaši gimnaziji lahko rečem vse samo dobro, zato ker imamo že pri vas tretjega otroka, bila sta že sin in hčerka, zdaj tretji otrok končuje in smo zelo zadovoljni in mislim, da je pravilen pristop in čeravno je šola kar velika, mislim, da je tudi individualno so povezani in smo z vašo šolo izredno zadovoljni. Pri nas je tradicija že nekdanja meščanska šola, potem vemo, že tudi pred meščansko šolo je bila tu realka in teritorij ljutomerske okolice je bil zmeraj in nacionalno, in jezikovno, in sploh intelektualne pomeni besede nadpovprečno osveščen, tako da tu je neka humanistična širina in ta humanistična širina jih čaka, da jo napolnimo. Dijaki, ki končajo šolanje na ljutomerski gimnaziji, je v nadaljevanju šolanja potem lažje, zaradi kvalitetne izobrazbe. Moje izkušnje so, da je to šola, ki dela za bodočnost in resnično dijake usmerja, jim nudi ogromno znanja, jim nudi ogromno perspektivnega dela, tudi individualnega, z raznimi strokovnimi, tudi
prispevki, s strokovnimi izdelki, ki jih lahko dijaki dejansko ustvarjajo skupaj z profesorji. In mnenja sem, da je to danes v današnjem času zelo pomembno, kajti šole se morajo pripravljati vedno, morajo biti korak pred drugimi, ker edino tako bomo ustvarili in pomagali mladim, da gredo po tisti poti, ki so si jo začrtali. Kar neka nostalgija je, ki se mi zmeraj znova vzdrami, ko vidim tudi s ceste to hišo, ki je med tem postala velika, ugledna gimnazija. Takrat, ko sem jaz hodil, temu ni bilo ravno tako, ampak sedaj je to gimnazija, na katero sem tudi jaz ponosen. Vsem, ki se želite vpisati v gimnazijski program ali program predšolske vzgoje, predlagam, da se vpišete na našo šolo, kajti naša šola ponuja poleg obveznih učnih vsebin tudi široko paleto izbirnih vsebin. Tudi sam sem bil dijak te gimnazije, na katero imam zelo lepe spomine iz dijaških let. Jaz mislim, da je gimnazija Ljutomer ena šola, ki vzdržuje en red in disciplino, kar se tudi vidi pri profesorjih, kakšno je naše sodelovanje z njimi, pomoč dijakom, ko rabijo. Profesori nas tudi opozarjajo na določene probleme, ki se dogajajo. V glavnem vsem so obveščeni, tudi če je recimo učencu, da ima kakšne težave, ne gre ali kaj, mu ni vseeno profesorju, pa se potrudi še za dodatne ure, da lahko delajo, tudi si popoldan kakšno urico profesor vzame, da pomaga. Mislim, jaz, ko sem 4 leta, kot hčerka obiskovala to šolo, sem zelo zadovoljna. Na gimnazijo se vpišite predvsem zaradi tega, ker se marsikaj dogaja, pa naj bo to na hodnikih, med odmori, med poukom. Tudi izbirne vsebine so različne, izleti različni. Če se pa že nič ne dogaja, pa nekaj novega zidamo. Ja, jaz moram povedati, da je moja hčerka zelo zadovoljna, predvsem je zadovoljna zelo za svojo profesorico, z vsem, z prevozom, kako je organizirano na šoli, tako da bi kar priporočala, da se dijaki oziroma osnovnošolci vpišejo v to šolo. Mislim, da so gimnazijski časi tisti, ki mladega človeka zares izoblikujejo. Ko sem se sama odločala za srednjo šolo, sem razmišljala o medicini, da bi postala učiteljica. Ni mi bilo čisto jasno, kaj vse lahko človek postane. Šele ko sem prišla na gimnazijo, sem videla, da obstaja 1001 možnost, odpirala so se najrazličnejša vrata in kar se mi zdi najbolj pomembno. V tej gimnaziji nas niso silili, niso nas usmerjali in nam kazali, ta pot je prava, tista je pravilna. Temveč so nam odpirali nova obzorja. Spomnim se nekega dne, imeli smo pouk slovenščine, v razred je prišla profesorica Irena Štohec z knjigo v roki, prebrala je nekaj vrstic in nas pustila, da smo sami razmišljali. Ni nam ukazala, napišite spis, povejte, kaj pomeni ta odstavek. Bila je tiho in nas pustila razmišljati. In mislim, da v taki situaciji se začnejo razvijati ideje. Takrat začne človek razmišljati s svojo glavo. In v teh globalnih časih je to še kako pomembno. Ko Kitajci znajo vse skopirati, vsako srajco, vsak šiv je 2-3 mm dolg, zelo natančni so, mi moramo znati razmišljati svojo glavo, kovati ideje, ki jih drugi ne znajo. In mislim, da ta gimnazija mlade ljudi, dijake usmerja prav v to smer, daje možnost, da se izražajo, da razmišljajo, da postanejo nekaj posebnega. In zato sem sama vesela, da sem svoje gimnazijska leta, poleg vseh tistih zabav, ki so bile odlične, preživela prav na gimnaziji v Ljutomeru. K vsemu znanju in uspešnosti, ki jo pridobite na naši šoli, na naši hiši učenosti, vam polagam na srce, da smo v tajništvu tudi dobre. Večkrat podarimo prijazen nasmeh in lepo besedo. Zato pridite. Kaj želim, vsem gimnazijcem, pa sploh vsem ljudem, da začnejo gledati s svojimi očmi, da gledajo, da razmišljajo svojo glavo, pa da čutijo svojim srcem. Res, da za to moraš imeti širše znanje, ampak zato ste tukaj, da ga pridobite. In ko bo to, boste imeli vse možnosti, da ne boste rabili živeti življenja nekoga drugega ali pa misliti nekoga drugega in videti videnja nekoga drugega, ampak vse to imeti svoje. Tako bo življenje pa lepo.
Skratka, vse, kar vas zanima, lahko najdete na GFML. Pa lepo je. To je bilo za danes vse. Z vami bomo spet prihodnji mesec. Adijo!